Najlepša hvala za vabilo. Sem počaščen, da smem biti v takšni družbi. Warm thanks for inviting me to present my lecture in such a good noble company. Takole, če smem, bi kar delil svojo predstavitev, ki sem jo danes pripravil za vas. Naslov je Hotena nevednost in okoljska kriza, torej izzivi za etiko in izobraževanje. In ta predstavitev bo res drugačna od prejšnjih, ker bo posegala bolj na vprašanje osveščanja, se pravi na vprašanje mogoče tega, kaj kot izobraževalci, kot recimo tudi učitelji, lahko, česa pa mogoče tudi ne moremo narediti glede tega, da do takšnega stanja, kot ga je recimo kolega Vrezec slikal, ne bi prihajalo ali pa bi prihajalo vsaj v manjši meri. No, začel bom takole. Ponavadi se v komunikaciji, v študijah, ki se ukvarjajo z komunikacijo znanosti, predpostavlja, da je človeško nedelovanje, naša apatija, posledica tega, da nimamo ustreznih informacij glede tega, kaj se zares dogaja. In to imenujemo model informacijskega deficita. Model informacijskega deficita skratka pravi, da je težava našega neravnanja v tem, da bodi si nimamo na voljo dovolj ustreznih informacij, bodi si so te mogoče prezapletene za to, da bi jih javnost lahko razumela. No, vendar pa je tako, tako ko pomislimo o tej predpostavki, vidimo, da je mogoče tako malo sumljiva. Zakaj? Zaradi tega, ker danes v informacijski družbi so informacije o tem, kakšno je dejansko stanje, zgolj klik oddaljene od nas. Poleg tega je ogromno truda vloženega v to, da te kompleksne informacije predstavimo na poljuden način. Nekako se ne zdi, da je tako zelo težko razumeti preprosto dejstvo, da je človeku vpliv v zadnjih 150 letih, še posebej pa v zadnjih desetletjih, zelo velik na okolje in da so antropogene, torej strani človeka povzročene okoljske spremembe takšne, da lahko govorimo o novem obdobju antropocena. Tako da se zdi, da je za tem tradicionalnim pogledom nekaj narobe, da je morda ne drži v celoti. In res, alternativna razlaga, zakaj ne ravnamo, zakaj se naše delovanje, tudi pogosto razmišljanje, razhaja s tem, kar nam govori stroka, je lahko to, kar sam imenujem ena nevednost. Hotena nevednost, ki združuje številne druge pojme, recimo tudi zanikanje, lahko rečemo tudi kakšen drug pojem lahko pri tem uporabimo. Zdaj je en osnovnih, ki nas zanima, kaj vas je informacije, ampak smo včasih tudi, kot sam temu rečem, vedomrzneži. Torej se vednosti izogibamo. Kdaj? Kdaj smo vedomrzneži? Ja, recimo takrat, kadar sumimo ali vidimo, da bo to, kar bomo morda spoznali, za nas zelo pretresljivo, neprijetno. In takrat se mogoče raje želimo od informacij distancirati. In to seveda pomeni, da zgolj razširjanje informacij ne deluje, zaradi tega, ker na strani sprejemnika ni pripravljenosti te informacije sploh sprejeti. Eden od mehanizmov, takšnih socialno-psiholoških, s pomočjo katerega lahko natančneje ilustriramo naše izogibanje informacijam, je tako imenovana kognitivna disonanca. Tole bi zdaj nakratko ilustriral, tako da si lažje predstavljate en opis tega, kaj se dogaja. Zdaj, kognitivna disonanca je taka fina teorija Leona Festingerja, ki jo je zasnoval leta 1957, ima pa nekako dve glavni načeli. In prvo načelo je tole, da vedno, kadar se pojavi konflikt med našimi mislimi, kadar si te misli nasprotujejo, smo motivirani k temu, da ta konflikt razrešimo. To je prvo načelo, zdaj drugo načelo je pa sledeče. Ta miselni konflikt bomo skušali odstraniti za najmanj napora.
Ne? Narava je varčna, lahko rečemo. Ne? In zakaj bi komplicirali, če lahko stvari rešimo na eleganten način. No, poglejmo, kakšne so praktične posledice tega, kako ta teorija opisuje naše ravnanje in mišljenje v praksi. Vzemimo primer, samo trenutek. Takole, vzemimo primer, da ima neka oseba sledeče tri misli. Prvič misli, da je dolgo življenje zaželeno, drugič misli, da je kajenje skrajšuje življenje in tretjič, ne, slučajno ta oseba še kadi. In to je tipičen, standardni primer oziroma ilustracija kognitivne disonance, ki jo boste našli tudi v literaturi. Zdaj, v skladu s teorijo, ne, vidimo, da če so te misli v konfliktu, ne, bo oseba motivirana, da nekaj z njimi naredi, da bi razrešila konflikt. In seveda, kaj lahko naredi? Ja, ne, lahko preprosto neha kaditi. Ne. Vendar pa, ne, seveda, to je zelo težavno. Ne, pomeni abstinenčno krizo in tako naprej, ne, ni majhen zalogaj, kar preprosto neha z neko navado, ne, ki je železna srajca. Zato, ne, se spomnimo drugega načela, ne, da bo oseba mogoče konflikt odstranila z najmanj truda. In kar lahko naredi je to, da pravzaprav zanika eno izmed drugih misli. Ne. Lažje je zanikati misli ali pa se jim izogniti, kot pa dejansko spremeniti vedenje. In tako se lahko zgodi, ne, da bo oseba rekla preprosto, da ni res, da kajenje skrajšuje življenje, ne, da mogoče komu že, da pa ima sama recimo gene takšne, da je kajenje ne pride do živega. Lahko se zgodi tudi, da bo oseba rekla, jolo, ne, se želiš samo enkrat, ne, zdaj zakaj bi samo trpel, ne, ni nujno, da moraš dolgo živeti, važno je, da v življenju uživaš. Lahko pa doda neko novo misel v ta sklad, ne, ta nova misel je recimo ta, seveda, ne, problem je, da kadim s tem škodujem sebi, ampak zdaj je ravno takšno obdobje, ne, da ni pametno nehati s kajenjem, ker recimo, če je izpitno obdobje, pa če bom nehal kaditi, bom samo še pod večjim stresom in potem recimo ne bom izdelal letnika, moram vračati štipendijo in tako naprej. Skratka, ni ugoden trenutek za to, da preneham kaditi. To je nek standard, ne? Standardna ilustracija kognitivne disonance, na primeru konflikta glede recimo zdravih življenjskih navad, ki nam kaže na to, ne, da zgolj osveščanje ljudi ne pomaga nujno, ne, zaradi tega, ker imamo druge strategije, kako ta konflikt rešimo. In to lahko seveda zdaj uporabimo na analizi našega okoljskega vedenja. In ker danes veliko govorimo o vodah, sem sam sestavil sledečo ilustracijo. Ne, vzemimo nekoga, ki recimo ve, da je varčevanje z vodo seveda pomembno. Po drugi strani ve, da, če, ne, da za pranje avtomobila gre veliko vode. Potem pa, ne, vseeno pogosto pere svoj avto. Ne. Kaj lahko ta človek naredi? Ne? Ta človek lahko seveda neha prati svoj avtomobil, ne, tako pogosto. Vendar pa, ne, zdaj nekaterim ljudem je njihov železni konjiček zelo, ne, pomemben, tako rekoč njihov otrok. Ne. Kredite so ne... To, ne, da se postavljajo svojim avtom, kaj je vedati temu svojemu, ne, vrednostnemu sistemu ali v tistem trenutku pač mogoče raje zamenjati misel in preprosto reče, ah, sej tale, ne, res je mogoče pomembno, ne, da vrčujemo z vodo, ampak po drugi strani gre zgolj za kapljico v morje. Ne. Kaj pa je ta en moj avto v primerjavi za vso industrijo? Zdaj, če dovolite, jaz bi mogoče samo izklopil svojo kamero, ker mi javlja sistem, da imam slabo povezavo, pa upam, da mi ne prekinja preveč. Jaz se sicer slišim v redu, ampak v tem trenutku bi ugasnil svojo kamero in upajoč, da ne bo več moten. Skratka, ne, namesto dejanskega varčevanja z vodo lahko oseba preprosto reče, ah, se, kaj pa ne jaz kot posameznik naredim, ne, zgolj to moje pranje avtomobila vendar ne potroši toliko vode. Ali pa lahko reče tole, ne, mah, kaj, se tako je, tako vse gre že proti peklu, ne, kaj pa lahko jaz tukaj dejansko bistvenega prispevam.
Lahko pa ne obere četrto strategijo in doda novo misel, ne, in se reče, ja, ok, v redu, ne, se res mogoče trošim vodo, a na drugi strani pa varčujem za ne, ta, na ta način, da vozim električni avto in recimo prispevam k manjšim toplogrednim izpustom. Čeprav seveda vemo, ne, da tudi generiranje elektrike terja izpuste toplogrednih plinov, ampak to zdaj pustimo ob strani. Je samo primer, kako bi lahko nek posameznik, ne, mogoče celo nalašč razmišljal na ta način, da se z vožnjo z električnim avtomobilom v resnici odkupi za druge, če jih smemo tako imenovati, okoljske grehe. Ne, še druga možnost je ta, ne, ah, kaj pa lahko jaz naredim kot posameznik. Ne? Če jaz ne bom porabil vode, jo bo pa moj sosed, ne? Pa bo on pogosteje prav avtomobil. Ne? Tako da v resnici ne morem ničesar narediti. No, in to so primeri, ne, takšnih racionalizacijskih strategij, ki jih imamo ljudje v navezavi na naše okoljsko vedenje. Takrat, ne, recimo, kadar zaznamo, da je neko ravnanje, ne, mogoče ni v skladu z našimi načeli, a namesto, da bi ga spremenili, ne, ali da bi se pozanimali o informacijah, ne, raje te, če jih že poznamo, zanikamo. Zdaj, če pa jih ne poznamo, ne, pa lahko mogoče slutimo, ne, da če bomo šli v tisto smer, če se bomo pozanimali glede tega, kako je realno stanje, potem se nam bo zgodilo kaj. Je vse te naše prakse, ne, vse te dejavnosti, mogoče hobiji, ki so nam dragoceni, ne, bodo postali vprašljivi zaradi tega, ker imajo, ne, ker ima naš življenjski slog seveda nek vpliv na okolje. Tako da to je ta težava, ne. Zdi se, da smo ljudje enostavno prestrašeni slišati te informacije in se jih zaradi tega izogibamo. Ne? In zdaj, seveda, vprašanje je, ja, kaj pa lahko potem naredimo, ne? Kako pa potem lahko pridemo, ne, do posameznikov. Prva točka je tale, ne? Zdaj ni enoznačnih in enostavnih rešitev, ne? Kako predreti to zanikanje, to kognitivno disonanco, to hoteno nevednost. Zakaj ne? Je zaradi tega, ker ima antropogeno onesnaževanje neke bivanske razsežnosti. Ne? In ne, vedno, kadar imamo vprašanje človekovega smisla, pomena njegovega življenja, ne gre pričakovati enostavnih receptov. To je ena zadeva, ki se je moramo zavedati. Ne? Torej, še enkrat, zgolj deljenje informacij je premalo. Treba je premisliti, na kak način te informacije posredujemo, pa tudi to, ne? Zgolj strašiti ne deluje. Ne? Sam sem v knjigi, ki vam jo bom potem pokazal, ne, včasih zagovarjal to idejo, da je potrebno ponuditi alternative, ne? Tako da ljudje svojo identiteto zgradijo okrog bolj zelenih praks. Ne, ker na ta način pravzaprav zamenjajo eno identiteto za drugo in je ta prehod seveda lažji. No, druga točka je tale, ne, da dolgotrajna kognitivna disonanca vendarle nekaj naredi, ne, zato ker te druge, ne, racionalizacijske strategije postajajo čedalje manj in manj in manj kredibilne posameznikov, ne, in na koncu vendarle potem začne razmišljati o tem, kako pa bi mogoče vseeno nehal kaditi ali pa zmanjšal količino porabljene vode za pranje svojega konjička. Zdaj, še tretja stvar, mogoče je pa tudi najpomembnejša, bi rekel, je pa tale. Ne, zavedati se moramo, da je izobraževanje hkrati izobraževanje našega spoznavnega značaja. Mi nismo prazne posode, na katere bi prekopirali znanje, tako kot da bi vsuli nekaj v sod ali pa kot da bi prekopirali datoteke, ne, na USB ključek, pač pa imamo kot ljudje odnos do informacij, do vednosti. Ne. In ne, naše izobraževanje se mora usmeriti v to, da bomo ljudem pomagali, ne, postati avtonomni raziskovalci. Ne. Skratka, dati moramo veščine in motivacijo za samostojno, za aktivno spoznavanje svojega sveta, ne, ne pa zgolj pasivno deliti informacije in jih pač pustiti, ne, nad breznom, tako rekoč. Ne. Takole zdaj, ne, če kdo bi mogoče želel več informacij o bodisi o zanikanju, ne, na področju okoljske etike ali etike živali, ne, si lahko pogleda to eno knjigo, ki smo jo nedavno, prejšnje leto, no, s kolegicami iz Avstrije in iz Norveške uredili, Environmental and Animal Abuse Denial.
Zdaj, sam nekaj več o okoljskem zanikanju pišem v tej svoji knjigi, ki je zdaj tudi sicer že 10 let stara, Odtenki zelene, v enem poglavju z naslovom Okoljsko zanikanje, Environmental Denial, je pa v angleščini ta članek v resnici dostopen tudi na spletu, tako da ga lahko tudi tam najdete. No, zdaj, o samih hoteni nevednosti, ne, pa sem tudi lani izdal knjigo Hotena nevednost, tako da če bi kdo se želel pozanimati o širših razsežnostih tega fenomena, ne, ki posegajo tudi pravzaprav na etiko živali, ne, o tem danes nisem govoril, pa bi bil tudi kdaj vredno še kaj več reči, pa je na voljo ta knjiga, ki je tudi v knjižnicah. Takole, jaz se vam zahvaljujem za pozornost, upam, da je moja veza vseeno bila dovolj dobra, da ste mi lahko slišali in sledili, se pa bom moral žal od vas posloviti ob 17:25, zato ker imam dalje predavanja s svojimi študenti, in ne bom moral biti do konca debate. Vnovič pa hvala lepa za vabilo. Thank you for your attention and hopefully you were able to understand the main points.